In. Ej, te začetke so zmer grozni, ta stari. Ja, ne. Zmer je. Moram se zmeniti, kaj delo. Daj mi povej eno najboljšo stvar ta teden. Pa eno najslabšo stvar, ki se ti je zgodila ta teden. Danes, mogoče. Aj preveč stvari. Ne vem, ne spomnim se, da bi zdaj rekel. Ta je bila pa tak nora. A si bil kaj jezen? V teh letih, v katere tudi ti prihajaš, Sašo, ne? Je zelo, zelo dobro. Ti si 12. Rojsten dan si imel. To je bilo, recimo, da je bilo dober. Dobro ali ni bil? Ja, mislim, dobro. Pač rojsten dan. Nazadnje, ko so se pogovarjala za ljudi, tako da so ljudje videli, si bil 41. Zdaj sem že pa 42. Lej, kjera razlika? Razlika je več kot občutna. Je. Ja, ljudje so prav... Gospod si zdaj naprej, ne? Mislim, to sem že bil prej, ne? So ti rekel gospod že prej? Ja, velikrat. Na pošti mi reče, gospod, prosim, če se postavite vrsto. Recimo, mi reče. Ali pa, gospod, prosim, če stopite ven iz vozila. Gospod, tako oblečeni ne morete jeti v lokal. A tako, to? Ja, ne, gospod, mislim, mogli se bote obleči. Če se ne boste umirili, vas bomo vrgali ven. Tako, ja. Tako gospod, je. Mogli se bote obleči. A ja, tako je. Ja. Ja. Čeprav to je kar smešen stavek, ne? Da nekdo konak pride v restauracijo, pa da potem rečeš, gospod, dete se nekaj obleči. Ja. Tam bi komod tega človeka tikal. Daj, stari, daj. Daj se obleči. Neka ta socialna... Norma. Ja, je že prekršena. Se pravi, ne rabimo biti fejk uljudni. Da to, ja, ok, se strinjam. Za gospod moraš biti vsaj oblečen. Ej, jaz mislim, da moramo nadaljevati v to smer golote, ja. Pa seksa, pa OnlyFans zadev. Ker sem malo sem gledal te slovenske podcaste. Ja. In več kaj seksa not. Ja. Več je gledan. Vse na YouTube, no, poslušaj ni, ker jih ne vidim na Apple-ovih teh zadevah, ampak na YouTube je pa ful. Kujka je seks, pa nekaj to. Tako da mislim, da to, da si začel z goloto, je dober. Dober. In deva nadaljeva če tako. Tak, da danes v gosteh ja? Latoja in Arthur Stern. da mal dvignemo. Jaz ne vem, ne, to ni smer, v kjera sem hotel. Ja. Se ni fora, kam bi ti hotel iti. In ta je, kam moraš iti. Za oglede? Mislim, za vse. Je za oglede, sem kar delič odpravljen. Ne, ok, kaj so najbolj čudne situacije, da bi bil gol? Kaj je bilo, ok, mena so, da greš v lokal. Ja. Kaj bi še bila, kaj bi bil najbolj bizaren plac, da prideš gol? Pod tuš. Ti si... Da bi se gol ne, tuširal. Ne, valjda, pri tvojih letih je človek v kopalkah, ki gre po tuš, ne? Jo, seveda. Ja. Pa ne, pa v onih... Verim, si pa ne, pa, v, pa gumijeste, take, natikače si moraš dati gor, da ne padeš. Drs. Ja! Da ne padeš. Kovki so ker dragi. To je lahko že usodno. Kovk je drag, ne? A? Da zamenaš kovk je drago, ne? Ne, se če ti zavarovalnica krije, ne? To je ena pozitivna stvar, ko se je zgodila prejšnji teden. Ko? Naša mama dobila nov kolk. Uspešno. Jaz sem vesel za te in še bolj za tvojo mamo. Sem pa hotel, da delava nekaj, kar bo cool tem najstnikom na YouTubeu, ampak to, da zavarovalnica kolk krije. Čeprav, če ne rečeva, da je ta kolk, a veš? Veš, kolk fora. Zavarovalnica ti lahko kolk krije, a veš? Ne, ja, kolk. Kolk. Ne kolk. Kolk. Ne, kolik sem mislil. A ja, sem mislil, da koliko. Ne, kako bom to vedel? Ne, veš, ko je fora. Težava je, da če ti zdaj hočeš se pogovarjati o nečem, kar se že vsi ostali pogovarjajo, potem si vzadi. Ti se moraš pogovarjati o nečem, kar se neben ne pogovarja. In o menjavi kolika se ljudje na podcastih zelo malo pogovarjajo in imaš ekskluzivo. Ti rabiš to nišo. To je to. Ne? Ok. Evo. A in so jih zamenali že? Enga. Zdaj, prejšnji teden. Tako. In kako, ok. In? V redu, vse super, ono, tako, res fajn. Ko mi čakaš, da boš ti na vrsti? Ne bi rekel, da ko mi čakam, ampak si pa malo bolj pomirjen, ko so res, ni tak big deal, ko sem mislil, da je. Je to je rutina, ne? Ja, pač ful se je rutinska. Reče, tako bo za zamenjati, ne? Ja, 300,000, to bo te mogli zamenjati. A ja, kilometrov. Koliko ima prehodila? Zakaj pa nisi večkrat pelil nekam? Ja, ni imela skozi aplikacije, veš, da bi štel korake. Ne? To včasih ja. V Jugoslaviji ni bilo. Ne? Tak, pa starejši, ki si tako avto, imaš tudi tehničnega
skozi, ja. Ne, ni več na tri leta prid pa nekaj. Ampak je tako vsak let, ne, prid pogledati, preverimo malo olje, pritisk. A, koliko bo treba, ja. Ja. Ležaji so malo znucani. Tak da, ja. Ja, veš, došel je zdaj, no, kot zanimivost, si menjal koliko? Kdo? Shaquille O'Neal. Kaj? Shaquille O'Neal se je menjal koliko. On je star dobrih 50, ja. Ne, pa si je menjal. Ni to zdaj samo starost, ne, pač ko je obraba. Ok, ampak kar hočeš reči, pa kar jaz mislim, da hočem podariti posebej, da bojo ljudje dojeli, je, da je tvoja mama isto cool kot Shaquille O'Neal. E, to je, kar sem hotel povedati. Alo, dobim podpis od tvoje mame. Ni nebenega problema, bom rekel. A te moti, če je ta podpis na eni pogodbi? Ja, ne vem, bom vprašal mamo. Ok, danes pa spet sama. Ja, danes pa spet sama in kaj je noviteta? Kaj je noviteta? Da sva v drugem prostoru. Kaj? Ja. A ne. Ti? Ja. Čaki. Točno wow. To. Ja. Se mi zdel, da ima več prostora med nama. Ej. Ja. Za vse, ki ne vidijo tega, ker to lahko gledate na YouTube, pa samo poslušajo. Daj vpiš ima prostor. Ja, se pravi, prostor je, sedimo na foteljčkih. Ok. Za nama je en kauč. Kaj ga ignorirava? Noben ne sedi na tem kauču. Zankrat. Sploh ne bo. A pa enkrat dala. To bi bilo za rejtinge. Eno golo bejbo od zadi. In točno to, vidiš to? Pa se pogovarjaš pol čist neke druge stvari. Pa sploh... ignoriraš jo? Ja. Sam tam je. Ja, ko pa ti kaj, niš, neka so gobe, gobe so začele rast. A res? Ja, ja, sem najedo jurčke. Zdaj pa eno vprašanje. Ej, ko pa bo... ona ženska vzadi? Ja, ignoriraš. Ona ni šla po gobe. Ej, a misliš, da rabeš poj za voljo enakopravnosti? En del poj do tega golega deda, da to zadi? Ja, to pa nisi tako navdušen, ne? Lahko damo. Lahko ne, si tudi. Da je fair, ne? Tako je bila midva. Mm. E, ko če bi pa, ono, da je podcast snemala zgore brez, tako on, Bert, to je Bert, ne? Jaz pa vsi, ki sem je že kdaj bil na bazenu, so proti temu. No, samo on, stand-upper, kaj je, Bert? Bert, ja. Krajč, ja. Berk, Krajčer. The Machine! Ja. Bom dal linko ono v komentarje, vedno, da to vedno, vedno zgore brez, ta je njegov zaščitni znak, ne? Je. Yeah. No, veš, kaj je moj zaščitni znak? Da, sem, vedno... da sem oblečen vedno, kamorkoli grem in se obnašam kot normalen človek. Ja, torej, ja. V novem prostoru sva, ja. Če vas zanima podrobno, kak prostor zgleda, pejte na YouTube. Naj pa gosti, tako, tukaj noter. Ja, makakishop.si. Tako da pejte pogledati na makakishop, pa si pogledajte kakšno drobnarijo, ki bi vam pasala, ali še krži kupo, ali kupo vse, kar je lahko. Lej, tako, že tukaj, lej, tako, pravda, evo, neki. Le, tale klampa, ne, ja. Ki jo daš potem za mizo, in daš lahko pjačo ali pa kaj taga. To je neka stvar, ko jo najdeš, pa prej nisi vedel, da jo rabiš, ja. Potem pa ne moreš brez nje. To je to. To je to. To je to. To je zato to. Je makakishop.si perfekten. Za stvari, ki nisi vedel, da jih rabiš, ampak jih rabiš, stari. Ja. Tako da najlepša hvala makakishopu, ker nama gosti tale prostor. Pa pejte pogledat, mogoče najdete kaj zase, tako kaj je Aleš. Aleš je, v bistvu trenutno ni toliko makakishop, naj en sponsor, kakor je Aleš, sponzor od makakishopa, ker je toliko stvari že nabavil. Hvala, Aleš. In hvala, makakishop. Ok, tako. Živjo poslušaš podcast, res tega ne veš. Z vami sva Aleš Novak in Sašo Stare. In danes sva spet sama in samcata z najnim malo drugačnim formatom, kjer malo bolj preprosto vprašanje, ne? Ne preprosta, ampak da niso tak sam kdo ali kaj, ampak da lahko vprašaš karkoli. Karkoli. Ja, a lahko dam jaz prvo vprašanje. A lahko prosim daš prvo ja, vprašanje. Sigurno. Lej, Liechtenstein. Ja. Zakaj je tam zelo ugodno biti kriminalc? Čakaj, a ni tam smučiš, ne, a niso smučarski skoki so do tam, ne? Liechtensteinu. Ja, ali nek smučanje. Verjetno, ja, to je ni, z Liechtensteina med Švico pa Avstrijo, ja. Ne, je to zelo mala država in je... Mark Girandeli, po mojem, je bil iz Liechtensteina. Ja, oziroma, jaz še vedno absolutno je. Vem, kdo to je. Ja. Ja. In? To je Mark Girandeli. No, pa to pot vprašanje. Kdo je Mark Girandeli? Čakaj, deva se najprej sredotočati. Ali je on iz Luksemburga? Mogoče pa iz Luksemburga. A, druga mehna državca. Ja, na ja, ja. Neki mali državi je. Ok, se pravi, zakaj se ful splača biti zločinc v ja. Liechtensteinu? Ja. Zato, ker je tako kot Slovenija. Pač toliko mehna, da te spregledajo večje države. Ti si lepo tam v Liechtensteinu živiš, ampak zločine in pa delaš enega, v Nemčiji. Recimo, pa potem enega, vsem. Recimo v Liechtensteinu enega, ne vem, ubiješ. Ja. In je to ful dobro. Ful dobro. Ni dobro, ni dobro. Je, no, ne ubijati ljudi. Ja, ampak če to narediš v Liechtensteinu, boš v zaporu ja. Samo dve lete. Zakaj? A ja,
to je vprašanje za me. Ja. Ok, se pravi, Lichtenstein. Ja. V Lichtensteinu, če ubiješ človeka, boš samo 2 leti v zaporu. In zato se splača biti zločinec, ker so ful mehne kazni. Ja, ampak zakaj boš samo 2 leti v zaporu? Zato je to mehna država, pa se vsi poznajo med sabo, pa unga, ki si ga fentil, so ga vsi malo sovražili. Ker sem težil, pa bil je res zopran sosed, pa vse čas je parjalo ljudi in so vsi bili, Marko mi gre na živce, Marko. Deli. In poj... In boj tega Marko ta ene enkrat štihne in so vsi, mislim, ni okej, okay, sami pa laži brez Marko. Ja, je to? Ne, ni to. Presenečenje. Okay. Ja. Se pravi, zakaj me je toliko nizke kazni, verjete, je vprašanje? Pa, se niso, malo zavajam, niso nizke kazni, ampak ti si lahko v Lichtensteinu samo 2 leti v zaporu. A so nizke kazni samo za domačine? V smislu, tako, ka, če si domačin v Dalmaciji, so ene cene za pico, če si pa turist, so pa druge cene za pico, a ista stvar s kaznimi. Ne. Da, če prideš kot turist, dobiš na komod 10 let, ampak če si pa domačin, so pa tako, 2 leti pa si, ok, kramo kellerje. Ne, sam, le, še enkrat bom ta stavek povedal. V Lichtensteinu si lahko v zaporu samo 2 leti. Ker so zapori narejeni iz slame in na 2 leti tako, pade dež. Tako v... Trije pujski. Trije, ja. To. No, Lichtenstein je iz slame zapor. Avstrija ima iz lesa, ne? Ja. Slovenija pa mi imamo pa zazidano. Tako, ja, pri nas pa ne priješ ven. Ni variante, da priješ ven. Razen, če si... Če je vikend, pa te pa greš dam malo. Ali pa si, ja, da si neki poslanc ali pa kaj. Se pravi, a je možno, da nimajo dovolj prostora za zapornike? In te kar spustijo ven? Ne. In te dajo v drugo državo, v Švico? Točno to. Izvažajo. A njihov največji izvoz državni so zaporniki. Ja, ne vem, če je to, ne, verjetno ni, ampak, no, to je glih finta. Sam en zapor imajo, ja. Not je 10 do 20 ljudi, okay. Mislim, da je toliko placa, ja. In če ti narediš neko večjo stvar, ne moreš ti biti zdaj tam 10 let, ampak se lahko sam 2 leta, pol te dajo pa v Švico ali Avstrijo. A lahko izbiraš? To... Kaj, če bi jaz izbiral, bi raj šel v Švico? Jaz, če bi zbiral, sluh, ne bi šel v zapor, če se da. Ne. Ok, zmagaš. Ampak zmer moraš zmagati. Ne? Ja. Ok, gre naprej? Ja, grema. Ti okay. Postavljaš Aleš. Vprašanje. Daj. Kako spijo nilski, oziroma povodni, konji? V Nilu. Kaj to pomeni? Ja, v vodi. Reki. Kako spijo? A ja, to tako neka finta. Aha, kon stoji, on stoji pa spi, ne, recimo. Ja. Kon. Recimo. Am povodni kon? Ja. Pa plava, pa spi. A plava? Hrbtno plava. Mrtvaka plava? Mrtvaka plava. Ampak ni mrtvak, ker sam ampak spi. Ampak je spavak. Ne, spavak. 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 Ne, ni spavak. Ni spavak. Ni spavak, ampak ni mrtvak. Ampak v vodi, spi v vodi. Spi v vodi. Aha, in dejansko on... Jaz sem rekel v ne vodi. Ne. A ja, v taki nizki vodi je. Tako globoki vodi. Sam ni v spodi. V spodi je. Nilski kon, oziroma povodni kon, se je sesavc. Je sesavc in spi pod vodo. Ne. Ja. Ne. Ja. Ne. Ja. Gremo naprej. Pa. To si nekaj narobe prebral, ne, Sašo, kar se večkrat naredi. Spi pod vodo, ampak je razlog, zakaj ne umre. Ker ful malo spi. Zato so tako napadalni v bistvu, zato ka so, ker nač ne spijo, so tako pisno, skozi grampi. Oni imajo sam power nape, malo. Ja. In potem pride krokodil, ker so ful napadalni povodni konji, drugače. A res? Ja, pa ful so močni. Zakaj ga ima pol ena banka, veš, za svoj logo? Je pa moje, ka banke tudi niso lih, no, se tudi, so kar napadalne. Se tudi ena druga zavarovalnica ima leva. A ne? Ker, ja, tudi ni zdaj, da bi rekel, o, levčok, bam, pa te poje. No, ne čaki, no, zakaj? Spijo pod vodo. Ja. Kako misliš, da ne umre? Zakaj, tako, kaj se mora zgoditi, da ne umre? Je pač, da naprej diha. Ja? Ja. Spravo, je pa pod vodo, spravo, da diha, mora jet. Po zrak. Ja. Ja. Sam, to bi uničil malo spanje, ne? Spravo, je to dela. Je klinke, imajo. Ja, v bistvu, edina žvalka se je razvila toliko, kot človek. Je povodni kon, ki hoče v miru spati. Sem je zdaj. Ne, imajo en refleks, da grejo gor po zrak, zadihajo pa nazaj dol, brez da bi se zbudili. Ja, spijo pod vodo in imajo refleks, da pridejo iz vode, vdihnejo in nazaj in vse to med spanjem. Da nehaj. Ja.
To oni dejansko, to tako, ne tako, ko rečejo, da te luna nosi. Ja. On njega pač... Njega pač... Potreba po zraku. Ja, ja. Sem, na koliko tata pa potem on to hodi gor? Je vredno, imajo večja pluča, kot so velike živali. Ne? Ja vem, sam večje pluče imajo, zato rabi več kisika. Razen, če so se razvili, pa... tako da ne. Potem ja. Dal link od spodi škoda, do zapiske. Škoda, da smo tak površni podcast, ne? Ko to, to naj bi zdaj zadimalo. Ne? To bi, ja. No, menem. Sorry. Ja, vredno. Lej, pač... lahko narediva en ful bolj podroben podcast. Sam, O nilskih konjih. Ja, samo o nilskih konjih. To je že sezona. Drugič, kaj govorijo o njih. Sezona. Pa se pogovarjava o tisti živali, ki se lovi tisto sezono. Berganta rabe za to. ja. Viš, to je fora. Zdaj šel k Jagram. Berganta šel k Jagram. Res, prav. Mislim, bodno fair. Jagri so prišli do njega. Ja. Mislim, ja. Ej, ja, nilski konji. Ja, ne vem, jaz bi rekel, da na par minut verjetno prije gor, ko se v spanju porabaš manj kisika, ne? To je prva stvar. To pa res je. A ne? In tudi verjetno so se prilagodili skozi stoletja, tisočletja evolucije, da spanc funkcionira. Verjetno ne smrčijo. Evo, drugo vprašanje, Aleš, go. Drugo vprašanje. Kaj pravi zakon o morskih prašičkih v Švici? Kar specifično vprašanje bi šlo, kar... Ja, kar zelo specifično ja, vprašanje. Ja, jaz mislim, kar si upam trditi, da nisi zdaj kaj gledal zakonodaje, tak da bi nisem. Mal... Sploh ne o morskih prašičkih. Sprav, kaj pravi zakon o morskih prašičkih? Da, morski prašički ne smejo brez spremstva jeti čez cesto. Na nek čud način si kar blizu, no. Sam pusti cesto. Da ne smejo brez spremstva hodati po svetu. Ja. Da ga mora zmeri imeti človeka, ki ga pele okoli, drugače je... Ja, ne človeka, ampak neka v tej smeri pa je. Spremstvo mora imeti. Ja. A je živalsko spremstvo? Ne, ja. Psa? Ne. Mačka? Ne. Normalnega prašička mora imeti. Sprav, morski prašički grejo lahko ven, sam če imajo spremstvo... Enega prasca. Normalnega prasca, ja. Ja. Prašička. Ne. Ne. A mora imeti nujno GPS ali kaj toga? Ne. Ne, ja, ta bila fora, ja, da imeli take male zapesnice. Ja. Veš, tako, zaporniki. Ali pa Apple Watch zaš na njega gora, veš, se ne ve. Ja. Okoli vratu, se ne ve, kva je. Se ne ve. Ok, se pravi, spremstvo mora imeti. Ja, mislim, ne, da kam grejo, ampak tak nasploh rabijo spremstvo. Kako spremstvo? Neko, ja. Neke živali. Človeško ali živalsko? Ne, živalsko. Vse to je zdaj že skoraj ono, tako res. A, more konja imeti zmeraj. Zakon pravi, da ti ne smeš kupiti enega morskega prašička. Ampak dva. Vsaj dva. Ja, ker so depresivni. Ja, zato, ker so ful neki družabni in rabijo vedno ono. ja, ne, ej, ja, res so, to vem, to, oni rabijo ja, zmer večjih rabijo. Ja, ker samo enega kupiš, ne? Ja, pre nam so ful depresivni. Švici, ne? Ja, švici imajo vedno enega. Prijatočke. Potem, pa ne vem, če ni celo taka fora, da potem, če recimo eno umre, ni za to tako, zdaj moraš pa druga automatsko kupiti, ampak tako, da lahko... Če ga pokoplaš z njim, tako, ko so v Egiptu delali, da so ženo s faraonom pokopala, to. Tudi, če je bila živa. Ja. Res? Ja, niso bili lih napredni, ne. Ali pa. Ali pa ful. Ne. V glavnem, okay. Mislim, da tam, da celo, ne vem, če ni neka fora, da si ga lahko celo nekaj rentaš. Ja? Ja, potem prašička, če te jedno umre, pa da zdaj rečeš, ne bom zdaj drugo kupil, ker pol ti ne bi nikoli mogel iti... Da boš rekel, lej, tudi ga še imamo, pa ne bomo več imeli prašičko, pol bi vedno mogel imeti, ne? Ko pol bi mogel druga kupiti, pa spet, pol bi on mero, pol bi tudi, pol bi drugega, ne? Ja, ja. To ne bi mogel. In mislim, da je lahko ga celo tako, da ga rentaš, da zadostiš zakonu. Se pravi, in potem on umre, pol pa on ga nazaj vrneš. Ko morskemu prašičku umre partnerka, ja? Dobiš prostitutko. Ne, se ni če partnerka. Če najameš, morskega prašička, da je zraven nje. Jaz ne razumem veliko hierarhiji družbe morskih prašičkov, sam jaz mislim, da je, če kupaš njegov čas, da je to prostitutek ali prostitutka. Recimo. Ampak se... Prašičutek. Ko pa mi delamo na odru? Ljudje kupijo naš čas. Ne? Ergo, smo... Prostitutke. Evo okay. Ga, gremo naprej. Gremo naprej. Aleš, Sašo. Kdo ali kaj... Ne. Ja, tega sem prenesel, sorry. Je mat šiškapev, poj bi jaz rekel, mat šiškapev. Mat šiškapev bi jaz rekel, da je. Vem, ko je materjoška. To ni vprašanje. In kaj je to? Te zanima, ne? Slišal sem že za to, pozabil sem že, kaj je. Mislim, da se po rusko reče babuški. Ja. Matrioška? Ni rusko. Mačiška pev ni rusko. A je romunsko? Ne, ni sploh v Evropi, po moje. Mislim, kdo pa rekel, da Romunija je v Evropi?
geografsko ali drugače. Ne, šala, no, okay. Marčiška pev, je po, kaj je to? Nekje... Kakšno ime se ti tu sliši? To je nek umetnik. Ne, to ni dejansko oseba. Mislim, ni oseba. Ni človek. Stvar je. Koncept bi jaz rekel bolj, mogoče. Ne možeš ga prejeti v roke. Po moje, da ne. Mislim, po nekem, po neki ideologiji je vse Marčiška pev načeloma, vse v njegovi domeni. Marčiška pev, to je megla. Ni megla. Mogoš pomagati, veš kaj. Mogo ti bom pomagati. Ja. Kam, v kjero kulturo bi to besedo umestil? Kašna se Indija. Zdi? Indija. A pa to zaradi Indijcev ali zaradi Indijancov? Ja. Bom odgovoril, tako moj Tamali odgovori, ko nekaj ne ve. Ja. Ja. Indija ni indijsko, je pa ta ne lih Native American, ampak inuitsko. Inuitsko je. Okay. Prav še bolj severno, to je tam nad Kanado gor, ali pa mogoče že skoraj Aljaska, ali pa kakorkor. Tam čist. Aljaska tam bolj na se levo. Se karibuje ne? Lovijo, preživljajo se gor. Mačiška, ne vem, a to kak način življenja, ali smisel življenja. Na nek način je smisel življenja, sam je pa to, ni živa oseba, je pa povsebljeno to, je oseba to, no? Mislim kao. Bog. Bog. Mačiška pev je bog. Mačiška pev je inuitski bog. Eden izmed najmogočnejših bogov. Ampak zakaj sem ga jaz izbral? Zato, ker si... Bog česa bi to bil. Ker si glih prešaltal v to vero. Ne, ne, ne. Ti si... Ne. Ok, na prvo žogo. Na prvo žogo. Je to nek bog, ki se ne giba. Gurmanist. Ti kurva ena. Ne. To je en v njihovi mitologiji. Ki je to bil en izmed najmogočnejših bogov. Vsi drugi bogovi. Ki špila igrce. So se podredili temu bogu. Je pa to bog prtcev in humorja. To je to. To je to. To je to. Bog prtcev in humorja, Aleš. Mačiška pev. Mačiška pev. V trdih pogojih, kjer so inuiti živeli, so se velika trabil nasmejati in en izmed najbolj pogostih načinov, ko so se nasmejali, je s pomočjo prcev, ja, za katere je poskrbel bog prcev. Vse to je kar smešno. A ne? Ja, prda smrda. Prci so zmer smešni. Ja, jaz se za vsak dan sem smejil. Jaz se tudi. A si prda smrda? A si kdaj? Kdo je prda smrda? Kdo je prda smrda? A pa si kdaj ponosen na svoj prdec? Ponosen. Ja, kaj ga tako zavohaš, pa si tako... Ta je dober. Ampak spoštuješ gostot. Mislim, spoštujem tistega, pred katerim moram sam bežati. No. To so pa redki. A ne, to je moč na nek način. To je moč kot sebe no, premagaš. Kaj se bo naslednjič to zgodil? Sam poglej nekam vdaljavo, pa reči hvala, mačiška pev. Dobro. Tako, evo, vemo 4 nove stvari. Ja. Kaj pa to? A res tega nisi vedel, Aleš, a? Kaj pa to? Nisem vedel. Nisem tudi, ne, jaz vedel. Edoč, ja. Daj povej ljudem, kje te ljudje lahko najdejo? Ljudje me najdejo na internetu, pač Facebook, Instagram, te zadeve. In pa predstavi mali otroci veliki problemi in Slovenec in pol, ki se igrajo v City Teatru in okolj po Sloveniji. Tako da cityteatr.si tam najdete. Tako. Sašo Stre, prvo tako me najdete na internetu, posod na internetu, pogooglite pa najdete, pa predstava fantoščina, ki na tej točki, mislim, da slavimo lih eno leto od začetka, fajn je. Prvega aprila ste začeli. Smo začeli, ja. Tako da smo eno leto, fajn je. Še gremo na okol, najlepša hvala vsem, ki ste že prišli, pa pridite še pogledati, to nikaj še niste, drugače pa mi se vidimo naslednji teden. Čau! Se vidimo, čau.